Črpanje plina v Petišovcih je še vedno vroča tema med domačini. Civilna inicijativa Ustavimo fracking v Sloveniji meni, da črpanje plina na Petišovskem polju ni ključno za razvoj Slovenije, ključni interes je po njihovem mnenju le povišanje dobička. Več o tem pa v Pomurskem dnevniku, kjer poročamo o preiskavi umora na Tišini. Govora pa bo tudi o martinovanju v Murski Soboti in prostih delovnih mestih. Glejte nas vsak delovnik ob 18.20 in 21.30. Bodite v naši družbi.